Kaj ti nekaj spominov buje s svojim bivšim pa to na denonejšnje? V glavnem, če potegnem črto, prišli smo. Si je pejt? Ha? Nisem imela lepo. Vala se imela lepo, če nisem imela otrok. Vse pojedla. In tudi Mars ni več to, kar je bil včasih, ne? V glavnem, gremo na morje! V glavnem, ja, situacija je taka, da... Gremo na morje, ja. For real. Te je doma čaka, jaz sem šel pobrat Sijo v vrtec. Mogo se biti kupati še par stvari, ker smo jih še rabili. Zdaj piče še po krokse, ker se je nekdo spolnil v zadnji moment jih naročiti, tako da jih moram prevzeti. Ampak v glavnem ful lušten, ja, na morje gremo, uhuuu! Vse bo cool, vse bo fajn, a ne da da bo, a ne da da bo! Jani je siten kot driska. Ker kao sem jaz preveč stvari sabo vzela, tako da ne, on ima vosek za lase, parfum, ker pač to rab na morju, ne, in ne vem kaj vse, v glavnem njegove stvari so zasedle veliko več kot kar moje, jaz imam po moje mene pajkice sabo, to je to. Takoj bom, okej? Lih, kaj konc. Dobar dan. Lih, na konc pesmi si prišel. A? Dor čaka, dočaka, ne bo jih, ven da gre. Gremo. Kringel spet. Prvo, prijena, si sem dala pa to lahko pa tukaj, leti pa kar lahko za pančki. Greš levo, tu. Kaj gre levo, če gre morje? Na avtocesto greš, Jani, levo. Zakaj je avtocesta? Ne, levo greš, tale je za naravno spas, Jani. Kam ne gre na um pas? Frej imaš tam. Kje ne grem kaj čez? Enkrat, enkrat. Da gremem. Rečeš mi iz roke, da ti klepo ti odreš, reka da ful težijo. Ne vem. Slička pa promet. Da je stari, kako treba pa celo pot se završ. Neš ti se spal, taj spal zdaj 15 minut. Mjesto smo pomera, eno uro mira. Šta pa noč. Glavna situacija je sledeča, da smo prišli v Rovinj. Smo zdaj parkirali, smo prišli v bistvu gledo ladice, kjer pustiš prtlago in potem te s kombijom, pač gre za kombijom, te pelejo na neko parkirišče. Vožna je bila ubi bože, mislim katastrofa, bolj katastrofa, kot je bilo, ne bi mogli biti dejansko. Naj je zaspal 15 minut pred Rovinjem, si jaz sploh ni spala, pa sta bila oba po kosilju, ko bi pač ponavadi spala. Oba sta se drla, težila in je bilo tako ubi bože, res. Mislim katastrofa, res. Ne vem, kaj ne rečem drugega. Tako da, ali zdaj peljamo avto gor nekam Bogu iz mnogo, seveda. Prišli smo. Tvoj na soba je te, 2-3-3. Kaj ne si na trebu, kam smo pa mi to žli starči za konce? Čak da poštudiramo, jutro bomo že domač. Kaj rekla? Jaz si bil 2 metra stran odvigal. Ne, tukaj. 2-6-6. Od 2-6-6 do tukaj. Ja, tukaj 2-6-5-1, ne. Tukaj. Aha, jale gremo, lej. Čista zadnja soba. Čista zadnja soba, inače. Pusti nekaj, tukaj skoči. Apartment, daj pet, kaj se zuje, se so hotelo midjeli. Wow! Ej, lepo! Ej, še kaj imamo sobo? Wow! Se bomo lahko še kopali.
kako lepo morje je. Smo res lepo, kaj za kopati. Ful je lepo. Eno nekleno, kaj je Marina. Marina, kje je Marina? Legataja. Legataja si je. Ti stric jadro. Kje pa je taj, kar gore toga? A smo danes zelo slabe volje? A? Zato, ker nismo spali, a ne? V glavnem, če potegnem črto, prišli smo. Preživeli smo prvi dan. Kopali smo se. Mene je bo dobro, jaz sem se ful najedil. A ne, nisem se, Miha. Nič nisem jedil, sam piščanca. Pa malo riža. Kaj ti še ni dobro zaenkrat? Zaenkrat se še nimam fajn. A? A? Se bo smelo malo začeti fajn. A veš? Piti. Meni sonče. Ja, nazaj dej, mene poglej. Tako da je glavica zadi. Tako da je. Nazaj glej, tako, zdaj ti pa ne bo. To je to. Naša madami sonček si je v oči, naša madami ni taj žene, 25 minut, gled sedi gor na topu. Kositno je, da... Koga pa ti čakaš, taj? Taj čaka svojo ljubezen. Ne. Ne, da smo štek. Ne, taj, a ti zdaj tako poziraš, kaj misliš? A ja, te slikam. Daj, plidi, gremo. Gremo, ja. Gremo še malo igralnice. Pa pa spat. In se iti, glav. Ne spat, ne spat. Lahko noč. Ne. Žena, da le bom kruha, le? Le, le, hop, hop. Čop, čop. Vsi čakajo, da bojo papali, le?